Vidimo bitko s časom, naša življenja nimajo cene, zato sem sprejel sklep, s katerim odrejam zaprtje vseh lokalov, kjer se ljudje na kakršenkoli način družijo, kot so cvetličarne, kozmetični saloni, frizerski saloni, gostinski lokali, restauracije, razen tistih, ki bodo omogočili predajo ali prevzem hrane na brezstični način. Istočasno pozivam vse trgovce, da razmislijo prav tako zaprtju svojih lokalov ali trgovin, za izjemo seveda bencinskih servisov, lekarn in živilskih trgovin. Dragi someščani, virus ni nekje drugje, tudi številke, s katerimi nas obdaja, so bistveno manjše, kot je resnica. Želim, da Maribor z okolico ostane območje z relativno počasnim širjenjem pandemije, vendar moramo kot vedno tudi tokrat ravnati skupaj. Istočasno pozivam tudi župane drugih slovenskih mest, da storijo enako, da preprečimo širjenje virusa sedaj, ko je to še relativno mogoče. In vas bodoče prosim, dragi novinarje, tudi vi stopite meter in pol na razen, tako kot moramo delovati vsi ostali. Hvala. Boste na